Fuga. V bistvu je fuga ime za vse, kar počneva in vse, kar ustvarjava, in je v bistvu neka taka estetika situacij najenega življenja, ni več muske, pač kot neka fotografija ali pa zajem nekih najinih momentov in v bistvu se pač lahko to nadane besedo fuga. Ja. V bistvu pač izhaja, res je, kar smo začeli delati, je bilo zelo integrirano v najmo lifestyle-u in pač skozi dokumentiranje vsega tega, kar se nam je dogajalo, kar smo pač doživljali, se je vzpostavila neka ta estetika, s katero so potem tudi najni prijatelji, ki so začeli nositi najne kose, ki so jih ustvarili, ali pa pač potem širša publika začeli poistoveti to estetiko in ime. Ime sva si v bistvu zbrali pač tako, ker se nam je beseda zdela kul napisana, slišana, izgovorjena. Tudi tako, ko sva ji dodelili nek font, sva se lahko igrali grafično s to besedo, ki je postala logotip. In potem sva začela ustvarjati različne kombinacije na različnih materialih in to besedo pač umešale noter in je v bistvu bil tudi to tako kot nek tak merch oziroma merch te estetike, ki so jo hotle nekak upodobiti. Pa so pa pač naredile neko ikonično torbico Pederoša in v bistvu se igrala z materiali in s kroji. Pač vsi poznamo tudi torbico, ker izhaja iz pač zgodovine, tudi od naših staršev, recimo prednikov. Pol je prišla, ko smo se mi začeli igrati s to obliko, z materiali, je prišla v zelo dobrem času, se nam zdi, da je postala spet tak nek trend, ampak medve pač jo poustvarjava v nekih najinih izbranih materialih, ki jih zbirava po različnih skladiščih, po različnih nekih odpadkih, tudi materialov, ki se nekje druge več ne rabijo in je probava dodeljevati to neko brezčasno obliko in pač brezčasnost, ker pač delava res kose, ki so te neki brezčasni kosi, hudi, t-shirt, pač ta torbica, ali pa dodavaš recimo nogavice ali pa neke bolj specifične kose, kakor so svilena rutka. In v bistvu so začele nekako s tem Instagramom in je pač toliko priročna in dostopna platforma, da pač tako je, pofotkaš, objavaš in ne vem, pač v trenutku in je ful dostopen in ful je fajn. To je pač ja, res prvi step, ko je fuga postala nek brand. Pač so začele te momente dajati na Instagram, ker če bi bila par let nazaj, bi bil to lahko Tumblr, to je bil pač nek, to je bila neka njihova platforma, zdaj pa pač je res to zajema vse oblike in si lahko ustvarjaš svoj community. Dino, kar je pa tako nama, pa pač Instagram se mi zdi, da kar obvladava. Edino, kar je pač ta birokracija, ki nisva vedela, da kot brand, mislim, nikoli tudi na faksu smo se naučili šivati, delati stvari, ampak to moraš tržati, to moraš prodajati in pač, ne vem, podjetništvo, tukaj se še učiva in še posebej zaradi tega, ker se je vse začelo tako, kot neko pač upodabljanje zabavnega življenja. In potem pač res prideš, ko vodeš sam svoj proces od začetka do konca, od izbira motiva do izdelave, do promocije, pač vidiš, koliko je tukaj enih stepov, na katere nisi pripravljen. Kako se to pol pač prodaja, pa tudi moraš izstaviti račune in tako naprej. In tukaj je pač moje, da. Ta odločitev pol, ki niso še naprej na faks, sva v bistvu imele to samo svojo prakso, v bistvu sva najela studio, v katerem delava zdaj že nekaj časa skupaj z drugimi, nekimi drugimi kreativci in pač vsi pač delamo ta nek svoj ting in se učimo in ful je bilo enih napak in ful je pač nekih novih znanj, ki pač te priprav
ko se vržeš v to. Pa pač fulje dobro, ker spoznava po Ljubljani nove ljudi. In pa imaš, mislim, medije so ful odprte za vse collaboratione, za ful sodelovanja. Zdaj smo sodelovali z Look Back and Laugh in smo naredili ful hudo torbo. Tako da ja, dejmo še kaj. Ja. Tudi pač delava na nekem webshopu, ampak do zdaj smo imeli ful drugačen pristop, ker nam je čist ustrezal. Pač je fino imeti neko spletno platformo, kjer je vse avtomatizirano, kjer ti ful bremena oduzame, ko pač se neke stvari samo poklikajo in se prodajo. Ampak se nam zdi ta format pop-up shopa, ki se jih tako stalno udeležuje vas z najnimi kolegi, oblikovalci, pač ta neka res fina oblika zelo osebnega pristopa, ki zelo funkcionira tukaj v Ljubljani. Zdaj, ko pa pač razmišljava, kako pač iti še v tujino, bova pa videla, če bova lahko res naredila Giro po Evropi, pa tam se družila z ljudmi, pa vse spoznale, tak je pač idealen cilj, ampak ja, pač ostajava na tem formatu, prodaje tudi še naprej, no. Ja. To je to.